pa na življenjski poti, od rojstva do smrti, od jutra do noči. Spremlja nas pri vseh dejanjih, hotenjih in razpoloženjih. Skratka, vedno in povsod se srečamo z glasbo, ki nas oblikuje, plemeniti, osrečuje in v nas razvija ljubezen do vsega lepega. Glasba nas tako razveseljuje in nam olepša vesele trenutke, pomaga nam preboleti najhujšo žalost, nas opogumlja pred preizkušnjami in nas duhovno plemeniti. Ure in ure se predajamo iz dneva v dan, iz meseca v mesec, iz leta v leto. In tako minevajo leta, za njimi pa ostajajo spomini, prijetni, veseli, nepričakovani, trpki, žalostni. Spomini presenečenja, uspehi, sponi, padci, porazi, razočaranja, obupi, upanja, vse to živi v nas in v glasbi. Nocojšnjem večeru, zaznamovanjem zbrico ljubeznjo do glasbe in petja, se nam bodo predstavili učenci otroškega in mladinskega pevskega zbora osnovne šole Pivka ter pevski zbor učiteljev osnovne šole Pivka, nastopili pa bodo tudi glasbeniki glasbene šole Postojna. Vsi nastopajoči so svojim trudom, vztrajnostjo in pridnim delom pripravili program Pokaz glasbo, ki so ji predani vsem srcem. Na začetku se nam bo pod vodstvom mentorice Karmen Krapež predstavil harmonikarski orkester glasbene šole Postojna, ki je zaživel v šolskem letu 2007-2008. Iz takratne začetne komorne skupine, ki je štela 8 članov, je do danes nastal pravi orkester, v katerem sodeluje 16 učencev, ki svojo mladostno razigranost združujejo z ljubeznijo do glasbe. Učenci se radi udeležujejo številnih vaj, ki so potrebne, da se orkester lahko glasbeno predstavi občinstvu. Člani orkestra vsako leto pripravijo tradicionalni novoletni koncert, sodelujejo na pustnem nastopu ter nastopijo na koncertu v zaključku šolskega leta, zelo radi pa se odzovejo tudi povabilom na razne nastope. Tako so decembra nastopili na božično-novoletnem dobrodelnem koncertu v Šempasu, začetkom meseca marca pa so se že tretje leto predstavili v Slavolju. Poleg tega pa se vsaki dve leti udeležijo srečanja harmonikarskih orkestrov Slovenije, ki poteka na Jesenicah, kar je predstavljal že lep uspeh. Tako orkester vsako leto vse pogosteje gostuje na mnogih odrih in bogati svoje znanje. Nocoj se nam bo harmonikarski ansambl predstavil skladbo Thank You for the Music. Sledil bo še nastop harmonikarskega orkestra, ki nam bo zaigral skladbo Open Air Song ter venček narodno-zabavnega ansambla Avsenik. Pa jim prisluhnimo. Thank you.
Med njimi so tudi mnoge učiteljice. Na oder vabim učiteljski pevski zbor. Za tu, za ti, za tu.
Svetlodeni pa bodo tudi zvoki trobente. Predstavil se nam bo Jon Anhelič, ki obiskuje četrti razred trobente. Jon An je v svoji kategoriji na regijskem tekmovanju prejel zlato priznanje, na državnem tekmovanju pa je osvojil še bronasto priznanje, za kar mu iskreno čestitamo. Nocoj in pozdrav. Plez de Fetel. Njegov mentor je Franci Šauc, na klavirju pa ga bo spremljala pianistka Saša Crnobrnić. Thank you.
Thank you.
pridružila Kaja Stružnik, ki obiskuje drugi razred klarineta. Predstavila se nam bo Sobinojevo skladbo Ples. Njen mentor je Matjaž Koval, na klavirju pa je bo spremljala pianistka Saša Crnobrnič.
Nastopil bo Štefan Zorman, ki obiskuje 10. razred harmonike, njegov mentor pa je Branko Petrovčič. Tudi Štefan posveti veliko svojega časa igranju na harmoniko. To se mu bogato obrestuje, saj je na regijskem tekmovanju v Novi Gorici osvojil zlato priznanje, na državnem tekmovanju, ki je potekalo v Cerknici, pa prejel še bronasto priznanje, za kar mu tudi iskreno čestitamo. Thank you.
Mladinski pevski zbor osnovne šole Pivka se stavlja učenci od 6. do 9. razreda. Zbor na svojim zvonkih in obranim prepevanjem razveseljuje že vrsto let, da se učenci radi družijo in nastopajo, s svojimi nastopi pa popestrijo mnoge prireditve. Njihove glasove vodi in usmerja zborovodkinja Damjana Moret. Zapeli da bodo naslednje pesmi. Čuj, že zvon odzvanja, vse to za tvoj nasmeh, prošel je prošel in svet prelep je. Pevski zbor bo na klavirju spremljala pijanistka Saša Crnogojevič. Prepustimo se njihovemu branju prepevanju. Thank you.
svoji nastopi pokazali, da imajo glasbo v srcu, ki bo živela večno. Ob tem bi se vam radi zahvalili tudi za dobrodelne prispevke, s katerimi ste obogatili šolski sklad osnovne šole Pivka. Z darovanimi sredstvi bomo popestrili in obogatili naše šolsko delo. Željo, da bi vas kulturno doživetje tega večera bogatilo in spremljalo tudi v vsakdanjem življenju, se od vas prisrčno pozdravljamo in vam želimo lahko noč.